Sweet smoke. Sranje, kje so vsi? Fuck. Da. Hej, Kal, nijam časa za klepetanje. Punco sa ojeta za njeno višo, kje napadniki družine se vi strelajo na naju. Potrebujeva prevoz, tukaj, takoj! Seveda, zdržta še malo. Pohiti in bodi oborožen. Ljubica, sredi manot.
takšna dejanja uničujejo družine. Dobro si pravi tam. Ej, saj sem Johnsonov fan. Ej, imam še nedokončano delo, ljubezen pa to.